Ja, to je Sabina oziroma mami na vrtu. Menstrualna skodelica pač na pogled je bila meni vedno tako, ne, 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 tega jaz ne bom uporabljala, zato ker pač zgleda čuden, ker moraš nekaj dati vase, kaj se bo zgodilo, a se lahko obrne. Hvala Bogu, da sem odkrila tole. Kar je pa meni en izmed najboljših izumov za menstruacijo je pač enostavno šalčka. Šalčka je zdrava zate, je okolju prijazna, zelo enostavna za uporabo. To je tako higijensko, čisto, nijem benega odpada, nijem benega papirja, nijem bene plastike, ne onesnežujemo. Tole imate lahko punce, 3-5 let lahko tole uporabljate, prišparate 4000 evrov, če imate to ali pa če dajete vsak mesec za tampone, vložke. Jaz sem testirala tole in jaz sem s tole zelo zadovoljna in za to lahko stojim oziroma rečem, le meni je bila ta top.